Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2018, s 50.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, prema, vzmet ter vložilnik. Vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, prema, vzmet ter vložilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Zadnji spuščni lonec je brez poškodb, z nekaj malih znakov površinske korozije. Zaščite podvozja na levi strani ter na desni strani so odlično ohranjene. Prav tako ponjava pod motorjem. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje v odličnem stanju. Prednji odbijač je brez poškodb in brez prask. Odlično ohranjen. Platišče spredaj levo ima manjšo površinsko praskico. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb, odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, v odličnem stanju in brez poškodb. Pneumatika letnik 2019, z 8 mm profila. Zadnji odbijač ima manjšo površinsko praskico. Drugače v zelo dobrem stanju. Platišče zadaj desno, odlično ohranjeno in brez poškodb. Pneumatika letnik 2019, z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani ima manjšo praskico. Platišče spredaj desno, je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.